Evo pri Valči, po Matjažu, rodovna vrtičkarja, rajski vrtiček. Glasbila, tolkala. Tamle še tisti vrt pogledati, tisti je tudi lep. Tlele imamo sanski gozdiček. Terapreta. Indijansk iz kupa vej, 2-metrskega je bilo požgano in tle je zelo rodovitna prst. Evo, danes smo 18. julija, lansko leto je bil tukaj travnik, zdaj pa raste tlele melona. Ena. Dve. Paradižnik. Zelje. Kapucinke, ognjič. Bazilika. Sončnice. Kitajsko zelje. Lubenica, bučki, evo, na Bledu.